Darja, so morda pikice tvoj najljubši vzorček na oblekci? Če so najljubši, uživam v vseh oblekcah, ki so tako malo utilirane in potem podarijo te moje malo širše boke in se takole zavrtijo. V tem primeru so pikice, drugače pa uživam v vseh takih sproščenih oblekcah. Torej, Darja Gajnšek, tako pevka ansambla Štraj, kot pa sovoditeljica oddaji Slovenski pozdrav. Povej, ko si prvič nastopila oziroma odvodila oddajo z Blažem Švabom, a si bila kaj na trnih, kakšni bodo odzivi? Ja, najbolj sem bila na trnih, ko je Blaž rekel po odvodenju oddaji: Darja, imaš 5 minut časa, bi se šla pogovoriti. To je bilo najdaljših 5 minut, če odmislimo, da je na moji prvi oddaji bil ognjeni krst. Takrat je bilo najhujša žled, vse je bilo, ni bilo elektrike, ljudje so bili brez elektrike, brez vode, brez vsega. Narava je poskrbela za hudo katastrofo in je bilo vsega res preveč. In potem še prva oddaja, ognjeni krst, in tistih 5 minut se mi je zdelo daljših kot 6 ur celotnega dela in snemanja in vsega. Ampak kaj pa je rekel Blaž v tistih 5 minutah? Te je pohvalil, pograjo? Je pohvalo, njegove besede so bile: preplezala si Triglav, brez da bi šla na en kratek pohod. Ampak dejstvo pa je, da Triglav ima tako možnost vzpona kot odhoda iz Triglava, tako da kakor hitro se vzpneš gor, lahko padeš tudi dol. Ampak ti padla še nisi? Ne, in imam skozi to v zavesti, da je treba delati, da je najino delo trenutno po mojem mnenju dobro, ampak imamo še veliko rezerve. Zdaj sva mesec in pol prodala vse skupaj Noči Modrijanov, ampak drugače imamo pa res veliko rezerve, da bova delala še bolj garala, se izobraževala, izpopolnjevala in da bo pol to res fajn. Daj povej čisto potiham, a ti gre Blaž vsaj mečka na živce v kakem trenutku? Čist malin, kdaj je to? Blaž na živce? Joj! Ne vem, do zdaj, a veš, da jaz Blaža poznam 10 let. Da bi mi šel na živce, ne. Čist njega poznam v njegovih tistih dneh, ko je brez energije, ko je preobremenjen, ko je prenatrpan in v tistih trenutkih, ko žari in skače od veselja. Ampak takšen je Blaž. Tako da tisto, kar imam, povem in potem grem čez to. Jaz ga imam ful rada, spremljam ga zelo dolg časa, spoštujem ga neizmerno, spoštujem vse njegove komentarje, vse, kar mi pove dobro namerno. Tudi pokara me, tudi pogaraja me, sposoben nekogar tudi skregati, reč tole pa ni dober. Ampak on je res fantastičen sovoditelj, fantastičen sodelavec in čudovit prijatelj.